razstava prikazuje, bom rekel, bolj inovativni del teh arhitekturnih dosežkov. Drugače bi rekel, da stanje arhitekture ni na tej ravni, kot ga danes vidimo. To je verjetno odvisno predvsem od naročnikov, manj od ljudi, ki bi bili sposobni naloge realizirati. Ampak tak nabor hiš in javnih stavb iz zadnjih nekaj let kaže na velik potencial slovenskih arhitekt in arhitektov. Okay, pa me recimo, ko ste omenili, pa se dotaknili nekih problematičnih, urbanističnih, arhitekturnih rešitev, mogoče znotraj Ljubljane, me zanima recimo, kakšno je vaše mnenje glede na to, da pač zgodba železniške postaje vzbuja neke polemnike tako v javnosti širši kot v medijih, pa me zanima, kakšno je vaše mnenje recimo glede te arhitekturne in urbanistične rešitve znotraj mestne občine Ljubljana? Torej, ta projekt je predvsem seveda je, predstavlja ravno to, kar sem zdaj omenil. Na tem projektu ni bilo narejeno vse, da bi dobili najboljšo arhitekturno rešitev. Bil je razpisan natečaj za urbanizem, ne? Ko je pa prišlo do arhitekture, je pa naročnik sam pripeljal enega, bom rekel, dost brezbrižnega projektanta, velikega kalibra iz Londona, kateremu pravzaprav cela situacija, ta občutljivost Ljubljane in tako naprej, mu je bolj malo mar in ta z arhitekturnega stališča je seveda ta projekt katastrofalen. Kritike so seveda vedno upravičene in krati imajo tudi svoj seveda vedno nek zagovor, ne? To mi vemo, da nobena kritika ni povsem objektivna, kot ni tudi ni subjektivna. Seveda kritike so vedno, vprašanje je seveda, ali ima kritika tisto ost ali zadene tistega, ki je povzročil določen problem. Zdaj seveda kritike letijo tudi na arhitekte vedno, ne? In seveda vedno, kajti tudi arhitekti so seveda najboljši in so tudi najslabši, arhitekti so tisti, ki se držijo etičnega kodeksa, tisti, ki se ga ne držijo. Seveda tudi arhitekti delajo napake in tako kot tudi ustvarjajo vrhunska dela. Tako kaj temu se ne da obežati. Vendar je pomembno, da kritika, kot rečeno, spet izpostavi tisto, kar je bistveno. In se bistveno recimo pri železniški postaji v Ljubljani je, da je nekdo nekaj pozabil, ne? In da znotraj nekih uzanc mednarodnih, ne, podpisanih pogodb se nikoli ne da vlaka, ne, če govorimo o vlaku, v železniški postaji, nekako ustaviti in ga potegniti nazaj. Vsaka vedno tok teče naprej in treba znotraj tega vzpostaviti pogoje, katerih rezultat bo Ljubljani in pomenu recimo arhitekture na slovenskem primerna arhitektura. Tako da jaz se tega ne bojim. Arhitektura dobro spremlja, mislim, načeloma zadovoljen. Samo zdi se mi pa škoda, reči, da se tega, kar si arhitekti izmislijo, ne, kar jim prinese fantazija, ne zgradi toliko. Jaz vidim veliko projektov, veliko idejnih zasnov, ki pa potem žal ne zaživijo zaradi denarja. Zaradi tega, ker ne toliko pomankanja denarja, ampak ker se investitorjem škoda zdi, da bi recimo plačevali tudi lepoto. In mislim, da je bilo mogoče tam v kakšnih 50-ih letih celo bolje v Sloveniji. Takrat se je več dalo na to podobo stavb okolja, urbanega okolja predvsem. Danes pa vidim, da se ljudje odločajo tako bolj previdno, zelo manj izzivalno, razen nekaterih, no, ampak tistih hvala Bogu potem tudi ustvarjajo neke nove poglede in tudi druge obumne. Okay. Me zanima, kakšno je vaše mnenje glede na kritiko, ki je predvsej aktualna in zadeva urbanistično in arhitekturno rešitev železnice v mestni občini Ljubljana? Moram reči, da vseh teh idej ne poznam. Vem, da bi radi to spravili nekako izpred očine, dobili pač vse te tire in naredili nekaj novega, ampak jaz mislim, da bi se dalo pravzaprav ohraniti
to staro podobo železniške postaje in te okolice in seveda tudi urediti na novo. Prav gotovo pa Ljubljana rabi seveda tukaj neko rešitev, ne samo arhitekturno, ampak takšno, da bo seveda tudi logistično, da bo prometno seveda znosno, ne samo za ta trenutek, ampak tudi za kakšne desetletja naprej.